še malo na noge, ki so naraščali s številom naravnih nesreč in vedno večji zahtevnosti požarov, nalagajo gasilski organizaciji, so pokazali v našem društvu potrebo po nabavi novega gasilskega vozila za prevoz moštva. Dosedanje vozila, ravno tako noč treče, ki nam je služilo dobrih 24 let, je bilo popolnoma zatrajeno in prenavadno za kakršnokoli nadaljnjo uporabo. Naše društvo je kategorizirano v prvo kategorijo in s tem tudi primerno opremljeno za zaščitno in reševalno opremo, kot tudi za izobrazbeno strukturo naših članov. Osnovno intervencijsko vozilo pa nam predstavlja 22 let staro orodno vozilo Tank 80. Lanskoletno neurje je pokazalo, da gasilci nismo bili opremljeni za take vrste naravnih nesreč. Na podlagi te izkušnje je društvo nabavilo nekaj ustrezne opreme za tako imenovana krovska dela, ki smo jo razporedili že tako prenatrpano, orodno vozilo in nekaj v novo vozilo odmotreti. Pri nabavi in izbiri novega vozila je v veliki meri vplivalo finančno stanje društva, ki v zadnjih letih veliko investiralo v izgradnje novega orodišča z novo garažo, ki po dimenzijah odraža našo tiho željo po avtocisterni. Vozilo za prevoz moštva, vlogo MN1, Renault 30, ima podaljšano zadnjo kabino, dodatno jačano zadnje zmetenje in vgrajeno lečno pruho. Opremljeno je z 9 sedeži klimatsko napravo ter tipizirano gasilsko opremo. Vanj smo uredili še obstoječe agregat, reflektorje in stolp za razstrupljavo ter dve že omenjene krovske opreme. Ponosni smo, da smo sredstvo za samo vozilo celotno zbrali s finančnimi donacijami visokih botrov, kot tudi manjših posameznih donatorjev, za kar smo vsem srca hvaležni in se iskreno zahvaljujemo. Samo nagradna vozila pa je bila financirana s strani gasilskega društva. Novo vozilo je poleg intervencijskih izvozov namenjeno tudi prevozom mladine ter ostalih državnih dejavnosti društva. Svoj ognjeni krst pa je že doživelo pred 14 dnevi pri vodnem požaru v Rožičnju. Naj se v tej priliki še enkrat v imenu prostovoljnega gasilskega društva Stela, kot pa tudi svojim imenom zahvalim vsem botrom, donatorjem ter ostalim krajanom, ki so pokazali razumevanje za gasilsko dejavnost in so vse stransko podprli današnjo prireditev. Vsem skupaj še enkrat iskrena hvala na pomoč. Thank you.